29-letni Rok pravi, da potem, ko se je že preizkusil v nemški, madžarski in romunski nogometni ligi, ostaja velika želja po povratku v tujino. Moj motiv je, da vidim, da sem zmožen igrati v na še višjem nivoju. A misli so za zdaj usmerjene v branitev naslova državnega prvaka. Saj želi ponovno podoživeti nepozabne trenutke. To vzdušje oziroma ta zadnja tekma, ko smo dobili ta pokal, je bila nekaj najlepšega, kar lahko športnik doživi. Najlepše trenutke svojega življenja pa Mariborčan preživlja tudi svojo družino. Dneve mu poleg žene Sandre krajšata 5-letna hči Adriana in sin Lukas, ki je ta mesec dopolnil 3 leta. Najljubše je vsekakor to, da vidiš otroke nasmejane, da uživajo, da ti pokažejo, da te imajo radi. Je pa včasih težko, ko si po kakšni tekmi utrujen, pač mogoče rabiš malo mira, ampak se tako sem rekel, nekako to skladima žena. Otroka kaj kaže ta ljubezni do nogometa? Ja, Lukas nasploh, pač bistvo je cel dan oblečen v dres, tako da v prostem času gremo ven, igramo nogomet pred blokom. Po Ljubljanici je plup prvič z ladico, se je peljal predtem že po Dravi. Krstna pa je bila vloga kapitana. Je lepo pač se sest na ladjo in je probati voziti, ampak pazi, da ne mosta za podor. Kdaj pa ste vzljubili nogomet, koliko ste bili stari? V bistvu sem začel trenirati nogomet, ko sem bil star 11 let. Moj oče je tudi igral nogomet. Nekako nam je nogomet bil v bistvu že položen, nekako zibelko, glede na to, da smo tudi živeli blizu nogometnega igrišča. Potem, ko je z Olimpijo osvojil naslov prvaka, ga na ulici večkrat ustavijo navijači za avtogram in fotografijo. To je zdaj boljši, mani bodo Olimpije. Olimpije je boljši. Rok jim vedno z veseljem ustreže, neprijetnih izkušenj z njimi nima. So pa bile neke te določene provokacije, ampak pravim, zdaj tega ni več. Vezni igralec Zmajev še izda, da bi tudi po koncu kariere rad ostal v nogometu. Mika ga, trenerska šola.